Dobro jutro. Tle imam vspred dva prijatelja, ki sta me povabila na izlet. Edo, daj mi povej, imaš kaj lačen? Vedno. A bo Zdravko kaj poskrbel za nas? Vedno. Daj mi povej, kam greva danes? V Minken. O, dobro jutro, gospod Zdravko. Dobro jutro. Kako smo kaj? Odlično. O, kva pa v tej vreči? O, dobrute. Ti si jih pa danes že potovko, a? Ene par si jih pa že, a ne? Kam gremo, fantje? V Francijo. Kva boš v Franciji? Pihal v inštrumente. Pirhal pa pivčkal, aha. Daj mi povej izkušnje s temle Porschem. Fenomenalne, najboljše. Pravi, da se Porsche ful kvarijo, je to res? To ne bi mogel potrditi, sploh v tem primeru, ne? Ta je res dober. Kaj je, fanta, kako se kaj počutite? Kje se nahajamo? Če se ne motim, Hochfeld, Nemčija, prva pumpa z najboljšim piščančjim sendvičem. Se pravi, vi ste tukaj navajeni, tle se ustavljate in je preverjena zadeva. Tukaj smo že na tis, prodajalci. A ste, aha? Oni že rečejo, za sabo ali za tukaj. Naši znači. Aha. Niso naši, a ne, so kar pečeni večkratno, a ne, ampak... Vem, da se ne spodobi snemati ljudi, ko jejo, ampak kaj naj ti rečem, Edo, dober tek. Hvala lepa. Dober tek tudi tebi. Dober tek. Evo, tako ti izgleda tipičen dan na nemški pumpi. No, danes ni toliko gužve, tako da dejansko sem kar začuden, ponovadi, ko hodim tam ob Božiču, je tole polno svakakih mojih braće Arapa in Turaka, ampak ja, tokrat ni nobenega. Je pa tokrat malo drugače, kot vidite tukaj vzad. Tole je en izmed najlepših avtomobilov, karkoli sem jih jaz videl. Res mi daje ena čustva, sploh že od unga komada Aston Martin Music. Kaj je v tem sefu imel, majki? Kruh! Kruh mi odmota, zdaj, ker je zmrznil za godno dana kruh, pa si ga je dal v sef, ne? Evo nas v Minkenu, Zdravko se je odločil, da bo usmeril promet, Edo pa dejansko obvlada rikverc vožnje. Kaj dejansko imamo sploh na prikolici? To je Aston Martin, kjer model je to? DBS, V12 motor, fantastičen avto, čudoviti vozni občutki in neprimerno vreme za kakršnokoli resnejšo vozniško izkušnjo s takim avtomobilom. Edo, kakšna je zdaj tvoja funkcija? Dostava na servis. Dej, ne govor, deli, ajde, gremo, šef gleda. Ne govor, deli. Superleggera, kaj je to? Superleggera, Feltne? Ne, poimenovanje modela je DBS Superleggera. Dejansko smo mi prčali s to prkolco, 400 km stran iz Ljubljane do Minkna in vreme je, kakor je, vozili smo se maksimalno 100 km/h in ta avto je prišel sem zato, da opravimo servis, ker servisa v Ljubljani oziroma Sloveniji ni, smo ga mogli pripeljati v Minhen. Kjera strupenjača. Vidiš, kakšne so? Sportiva. Gospod Zdravko, nekaj vam z bremzami narobe hodi. Nič nam z bremzami narobe ne hodi, keramika, dež, škripaje. Edo, daj mi, majki, ti povej mi, kaj bi jaz naredil, pred eno hudo bejbo, hočem zdaj pač narediti vtis na njo in to me je škripa. Kaj bo ona rekla? Da malo podmažeš. Ej, Zdravko, meni je pa že tam všeč. Kaj je to za en? Vintage, ampak všeč je tudi meni. Pač vstopni model v svet Aston Martina. Čak. Cena tega je koliko? Cena tega je 340-350. 350 tisoč evrov. Tako. Cena tizga je pa? Pa ene 60-70 tisoč evrov manj. Pa to je za moj džep prijazno. Tako. Čak, kaj pa servisi? Drugače pa servis pri tem avtomobilu je od 2 do 3 tisoč evrov, odvisno kako si sledijo mali servis, veliki servis. Ulje, filter, svečke, te fore. Ne, to je dodatno. A to je dodatno? Čak, ali jaz to sam z mojim prijateljem skupim, da zamenjam tam, ne da jaz hodam sam, Aston Martin, mi da to v garaži zamenjava. Seveda, ti lahko vse zamenjaš, ampak si zamenjal garancijo, ne za skupijevo garancijo, pa se pa skupi užali, a ne, kad ti gre menjalnik motor. Edem pa, kam gremo zdaj? Kaj bomo zdaj naredili? Zdaj gremo v salon, predati vozilo, gremo obiskat Dominika. Dominik je trgovec, s katerim sodelujemo, ki nam bo verjetno pokazal aktualno ponudbo, probo podvaliti kakega DBX ali pa DBX 707. Zadnjič je rekel, da prid boste tole probali, veš, Urus se lahko skrije. In pa smo pripeljali avto nazaj, sem rekel, res prav imaš, Urus se ne more primerjati s tem, ampak Urus se noče primerjati s tem. Hvala. Dobrodošli. Lej tole, stari moj, to so pa neke racing rokavice, pa to. Aston Martin Book. Ej, niso fan zelene barve, ampak tale zelena je pa res nekaj posebenega. Wow, V12. Noro, kaj je to? Vintage
Posebna izdaja Vantage so drugače z V8 motorjem, a ne vsake kvatre, imajo pa Vantage z V12 in praviloma mu dajo ročni menjalnik, ker je serija omejena, so to avtomobili, ki bojo dalj časa držali ceno, so iskani. Recimo ne glede na to, da je vožnja z avtomatskim menjalnikom neprimerno bolj udobna, praktična. Zdaj, ko gremo gledati cene avtomobilov, recimo tudi pri teh starih Aston Martinih se iščejo V12 motorji z ročnim menjalnikom. Se pravi, da ga boš res čutil. Edo, kva pa je tole? Pa nekaj zelo starega, verjetno to, kar jaz pa ti skupaj. Če bi jaz ugibal, bi rekel, da je to gasilski voz nekaj. Jaz osebno priznam, imam simpatijo do Aston Martin vozil že kar že dolg časa. Res, da to Anglež, da z Angleže vemo, kaj se tiče kvalitete, ampak vizualno meni teli avtomobili dajo take feelinge, da glava peče. Če mene vprašaš, kjerega kolo teh tukaj da mi daš, se pravi, kjerega kolo, najcenejšega, jaz podpišem takoj, ker teli avtomobili so mi pa res, res dobri. Glej ti sam to linijo, stari. Glej ti sam to širino. Jaz verjamem, da to za moj budžet ni, pa to, ampak glej, nikad se ne zna, ker wow, tipičen dizajn, ki je narejen za dinotja. Še raj, če bi lahko zbiral, bi imel pa tisto zadevo, se pravi roadster varianta, strehca dol, ampak priznam, da težko bi se odločil, ker tale kupe je res, res dober narejen. Ampak jaz obožujem veter v laseh, tako da glej ti to, ta kokpit, ta volan športen, noro, brutalizem. Cena 184, ja, 200 €. Ok, nisem glih vajen dejansko, da pržge avto v salonu, ampak glej, zvok ima kar hud, moram priznati. Sam, če mene vprašaš, SUV, je pač SUV. In mogoče če je 20 let, malo starejši, tako kot moj fotor, ki si ga je kupil pri 65. Malo me spominja na Forda spredi, no? Malo me spominja, no? Ampak ja, definitivno se jaz držim balunih lowriderja tam. Gled to oranžno. Daj pogledamo, koliko je cena tega. Ta grill mi je res, ken tak šar. Pocen, samo 170 000. To je v bistvu rabljen avto. 21-letnik, 15 000 prevoženih, 510 konjev, 4000 kubikov benzinar, oranžen, avtomatik, 2 sedeža. Prijatelj, kaj misliš, da je to zate? Da pridemo zdaj v ta kotiček, da si pogledamo. Dejansko imaš tukaj paleto barv, katerih lahko zberaš. Full hud modelček. Se pravi, je v obliki Aston Martina. Katero barvo bi si izbral? Jaz osebno sem tak, da imam full rad modro barvo, čeprav te modre za moj okus niso dovolj žive. Mogoče bi se, kakšna taka, sam spet nisem star 15 let. Težka bi bila, ampak poglej si to. Tukaj na desni strani imaš pa kakšno usne si, kaj želiš. Katero barvo, kakšen otip. Pazi, ko ima pa tle. Vrata, steklena, kjer lahko pogledaš, kako ti servisira tvojega Aston Martina. Zdravko, da mi nekaj povej, kva si ti nekaj rekel v zadnje, nekaj 5 milijonov? 4,5 do 5 milijonov. Kva je to za en model? Valkyrie, to v bistvu zgleda kot zelo napihnjen KTM, pa bož jasno drag avtomobil. In ono, ko ga gledaš, ne veš, ali je to avto narejen za igrico, ali je to avto narejen za cesto. Ampak dejansko je street legal formula. Zdravko se je zmenil z prodajalcem, da bo dejansko dvignil zaveso in bomo pogledali model Valkyrie. Je pa res special edition, zgleda mi kar neki, kako bi rekel, Le Mans formula, sprav neka zadeva, katera je res unikatna. Ok, fanti, kaj zdaj? Kaj se dogaja? Lambo, stari. Kam smo pa zdaj prišli? Kakor vidiš, ena lepo organizirana štala, res da ni nobene kravca, sami bikci, mladi, voljni, kultivirani. Kaj bomo zdaj naredili? Tle poberemo Urusa, ki smo ga pripeljali včeraj na servis. Se pravi, ko prideš pred štalo bikov, si zagledaš v različne, oh my god, barve. Ne vem, če se vidi šip in če bojo pustili noter, da snemamo, ampak glej, upamo lahko na najboljše. Skratka, nam ne pustijo, da posnamemo noter, ker baje so neki lastniški Lamborghini in dejansko ne smeš. A si ti zihra, da bo tole držal? Bo, če ne bomo pa videli.
Edo nas je odvrgel, Urus gre proti Sloveniji, midva pa letiva zdajle v Motor World. To je pa ena meka sredi Münchna za vse avtomobilske navdušence, tako za pregrešno drage avtomobile, kot pregrešno lepe avtomobile, pregrešno stare avtomobile. Hrana je nikakva, doživljaj pa fantastična. Idemo. Motor World. Dejansko tle še nisem bil, tako da zame bo to za eno veliko lepo doživetje. In da ti po prvič povem, kom čakam, da prijem not teh 50 metrov, smrzel sem se. Wow, kako to, da jaz za to nisem vedel prej? Pa nisem glih prvič v Münchenu? Pa stari, ti prejšnji teden še Šmija nisi poznal. Wow, le to. Alpine. Alpine, stari moj. Predlog. V Nemčiji je zdaj čas kosila. Ko mine čas kosila, si obsojen samo na solate, hamburgerje, vse skupaj. Tako da gasim tole, greva pojesti, Greva jesti. pa si pa pogledam. Može, ajde. Izvolite. Hvala. Najedli smo se, zdaj smo pa tukaj v tem svetu, ki je pač neka kopija oziroma franšiza ameriške variante. Ko je neki mall, kaj je to? V bistvu tlele so avti v funkciji tega, da ti prodajo vse ostale stvari. Pa ne bo to hrana, majica, čevelj, motorno olje ali karkoli. Je par uradnih trgovcev, par servisov, drugače pa na tej strani so steklene garaže z posebnimi avtomobili, kjer imate dostop do svojega avta 24/7, stane vas nekih 200 do 300 evrov na mesec, par jih je praznih, pogoj je, da so avti posebni, da so avti čisti in v bistvu je to način, kako z tujim denarjem privabljaš kupce oziroma najemnike svojih poslovnih prostorov. No, kaj takega bi tudi mi v Ljubljani. Pa gremo si malo pogledati dejansko, kaj imamo tle. Se pravi, ta garaža se spusti in on se odpelje ven. Tako. Ko pride nazaj, se dvigne po dvigalu in je avto dobesedno na izložbi. To je pa Ferrari Testarossa. To je pa tisto avto, ki smo mi kot otroci gledali. To je bilo takrat pač kultno, sploh te reže ob strani. Itak veste iz serije kjere? A je bil Miami Vice? Bravo, Miami Vice. Meni se da je bila točno, ali je pa bela celo. Shit, gled ta avto. Tole ti je meni sledi 100 ali 200 evrov. Noro, gled to. Pa Jaguar malo, pa Elise, pa Mercedes, gled, skratka, noro, pa BMW Z8 gor. Ja, gled v boca. Ok, zdaj pa tle vidim vozila, ki so pokrita. In, oh my god, gled, kvaj tega. Čak, tega imaš ti v delavnici, ne? Taka imamo dva v renti. Da mi povej, če bi jaz hotel to voziti, jaz se odločim za vikend, da gremo osvajati eno punco, ona vem glumi neko finočo. Ko jaz prijem tebi zdrav, koliko ti moram dati, da mi to posodiš za en krog, da jaz to odpeljem? Daj ti meni povej, kakšen krog boš naredil za vikend. 200 km. 200 km, 3 ure. Kva pa je, tole prijatelj, tole pa še nisem videl v živo. SL 190 letnik 61, ti je všeč, ni všeč? Zelo všeč. Imaš Bugatti štacuno brez Bugattija. Zakaj? Ker so vsi Bugatti prodani, oziroma če dobiš tlele noter Bugattija, ali čaka novega lastnika, ali ga pa nekdo, ki ga je kupil kot naložbo, oziroma za preprodajo, preko njih naprej prodaja drugemu v vrsti, ki je manj srečen, kot je bil prvi v vrsti. Tle imamo pa zdajle Pure American Truck, Kenworth. Sploh nočem niti razmišljati, koliko je to močno, koliko ima to enega navora, kva to sploh je zadeva. Vem samo, da ta zadeva v živo je huge in bi jaz rade volje preživel eno noč v temu, vzaš pajzlu. Apartmaju, misliš? Ja, dobesedno. Wow, zdaj pa imamo Paul Walker varianta. Nisem GTR, posebno stojalo, da izpade, kot da je izskočil iz filma Fast and Furious, original movie car driven by Paul Walker. Tukaj je pa Carrera GT, v katerem se je Paul Walker dejansko tudi ubil. Najdla sva Rolls-Royce kabrioleta, ki je bil domnevno last Mohamed Alija. Znači, Mohamed Ali, lastnik tegale Rolls-Royce,
Okay, tle imamo pa dejansko eno britansko firmo, katero jaz v živo še nisem videl sem sam na Gran Turismu in to je pač Morgan. Vem, da ima motor kot avion in zadnji ima samo en kolo. Zdravko, kva gledaš tam gor? Gledam, po čem so hotelske sobe. To so hotelske sobe. Ideja Motorworlda je, da povabijo stranke sem, da pridejo na prevzem svojih avtomobilov ali na servis ali na prevzem avtomobilov, ki so jih kupili in ki pa lahko prihajajo ob vseh urah dneva, da imajo tudi kje prespati. Skratka, zadeva je taka. Zdaj gremo do taksija, da nas odpelje po našega Aston Martina in potem počasi nazaj proti Sloveniji. Prijatelj moj, taksi nas je pripeljal koliko kilometrov? Malo. 20 evrov. Ok, dokler Zdravko zrihta, lahko sam povem eno moje iskreno mnenje, pa če ta avto ni hud, pa dej sam poglej si to linijo. Pa dej ti poglej ta grill, linija, ta kupe linija, pa to je ogromen avto. Glej ti to, pa nisem fan sive bare, ampak temu avto, prmej duš, da mu paše. Zadnji del, glej, jaz bi dal dizajnerju roko, pa krimši to. Dober del si naredil. Prostor spodaj, to je to, evo ga. Zdaj smo pa prišli malo sosede pogledati. Zakaj si me peljal do Bentleyja? Zaradi tega, ker tle imamo naročene GTC Speed Convertible, kam mora te dni prideti in zdaj gremo gospod Karen vprašati, a je naš avto že tle, oziroma če ni, kdaj bo. Opazil sem to neki Emil Frey, ta neki naš človek, ima vse te avtomobile, Bentley, Aston. To je švicarska družinska firma, ki je postala dejansko evropski koncern. In mislim, da če niso največji, so pa med največjimi evropskimi trgovci za vozila. Tle, ko veš vzad, delajo konfiguracijo novega Bentleyja. Ponovadi konfigurator pokaže malo drugače, kot je v resnici. Tako da treba je tu vzad, pa si pogledati v živo barve. Prijatelj, tle je pa cela kolekcija. Tle imaš pa vse barve, pa vse različice. Se pravi, v oči nam je padel ta avto, barva baby blue. Zdaj ne vem, če kamera glih pokaže, sam tole je pa fantastično. Dejansko žaromet zgleda kot neki diamant. In prišel je čas, da odrinemo iz Bentleyja. Gospod Zdravko se je odločil, da bo kupil dva, enega za tukaj, enega za domov. Ura je pol 6. Začel se je temniti. In zdaj so se usedla v tega našega DBS-a in zdaj ga bom jaz furil domov. Tema je, prvič sem v temu avtu, imam strah spoštovanje, priznam kljub vsem mojim izkušnjam od avtoinstruktorstva, vožnje avtobusov. 350 000 evrov držim v rokah. Vreme, hvala Bogu, saj ne pada več, je pa mokro, tako da počasi. Mislim, da bo tole najpočasnejši Aston Martin na nemški avtocesti. A ne Dina. Se pravi, kar naredijo, pritisnejo bremzo, ne vem, to delam iz navade in... Dej, da jaz vidim ono tipično avto šolarsko. Kje je zapestje? Volan, do konca. Gor, dol ne gre. Kaj ne gre? Pri tem budnarju, da ne ve gor. To so pa gume letne, ne? Letne. A so kakšne sport kup pa te fore? Niso sport cup, ampak naj boš ti zelo lepo in počasi pelala. 414 km, 21:35, sneg v Avstriji. A veš, da je bova doma? Pa jutr. Jutr, bravo. Bravo! Bi se zlagal, če bi rekel, da me ni strah. Koliko bova tankala? To sem jaz tebe vprašal, če uganeš. To je bilo osmo rekord, me zanima, koliko litrov noter? Ne vem, ampak ocenjujem tako, ko ga gledamo, da bo šlo za ene 230 evrov. Poprečna poraba tega vozila pri hitrosti 100 na uro je 18 litrov, pa vi računite. Še 60 boš vozil. Pa gremo, najedel sem vse, pičimo.
ura je skoraj 11 zvečer. Dan je bil fantastičen, briljanten, poln stvari, katerih še nisem doživel. In glej, vozil sem Aston Martina. Lahko se sam zahvalim Zdravkotu iz Autobrokerja. Hvala ti in upam, da vam je video bil všeč. Če vam je všeč, daj lajki, komentarji, povej, a si ti kdaj vozil, se v takem avtu ali bi vozil. Jaz pa grem zdaj parkirati, pa gremo počas spat, ker to si bilo res polno živancije. Ajde.